Prav lepo pozdravljeni. Prejšnji četrtek je v Trboveljskem delavskem domu potekal pogovorni večer na Sitarjevem kavču. Na njem je tokrat sedel Nevzet Porić, tajnik islamske verske skupnosti v Sloveniji. V luči nedavnih dogodkov je beseda tekla o islamu, islamskih skrajnežih, njihovem rekrutiranju v Sloveniji, domnevni islamizaciji Zahoda, položaju žensk in ogradni džamije. Islam je po besedah Poriča način življenja, ki pa na Zahodu, kjer je vse dovoljeno, težko preživi. Islam ima namreč verske principe, ki se ne spreminjajo. Žal je to religija, ki jo posamezniki pogosto zlorabljajo. Zanimivi so tudi odgovori, ki smo jih na naša vprašanja dobili od Nevzeta Poriča. Zaradi že znanih dogodkov se na žalost tedni veliko več govori o islamu kot sicer. Bi lahko našim gledalcem predstavili vaše uradno stališče glede dogodkov, ki so se pač zgodili? Islamska skupnost v Republiki Sloveniji je ostro obsodila dogajanja, ki so se zgodila v Parizu 7. januarja 2015. To, kar se je zgodilo, je seveda nesprejemljivo in temu je treba narediti konec. Islamska skupnost v Republiki Sloveniji je tudi 18. januarja 2015 sprejela deklaracijo o skupnem sobivanju, s katerim želi nekako opozoriti in islamsko skupnost in seveda tudi slovensko javnost o vseh teh dogajanjih in seveda to, kar se dogaja oziroma nasilje, ki se dogaja v imenu religije, je nasilje zoper religijo samo in to nikakor ni sprejemljivo in mi to obsojamo in to je bil uradno, to je bilo uradno stališče islamske skupnosti in tako bo tudi vedno. Torej, mi verujemo, da če nekomu vzameš življenje, je isto kot da si ubil cel svet in če nekomu rešiš življenje, je isto kot da si rešil cel svet. To je pravilo, ki nas vodi skozi vse to in islam ostro obsoja takšna dejanja, ki so zelo nesprejemljiva in nikoli to za nas ne bo nekaj, kar je narejeno v imenu islama. Govorili ste o tem, da islam ima tri skupnosti, osnovna je družina, kaj ne? Jaz bi pa nekako dodala še četrto skupnost, to so vse veroizpovesti skupaj v sožitju, kaj pravite? Ja, to je zelo pomembno in v Sloveniji nekako poskušamo narediti to sožitje med religijami, imamo odlično sodelovanje tudi s katoliško cerkvijo in drugimi verskimi skupnostmi, ker si poskušamo zagotoviti boljše življenje za vse nas, ker če se dobro razumemo in če se dogovarjamo in opozarjamo tudi družbo na nekatere določene probleme, s katerimi se soočamo, je to dobro in jaz mislim, da vsi skupaj lahko veliko več naredimo za boljši jutri vseh nas in naših otrok in ostalih. Zanima me, glede na to, da ste veliko poudarjali enotnost islama, mislim vas kot vere, ali obstaja mogoče neki evropski islamizem? Poglejte, muslimani, ki smo v Sloveniji, smo evropski muslimani in islam razumemo na takšen način. Seveda pa islam v Evropi je prisoten že več kot eno stoletje tudi v Sloveniji in mi se trudimo, da živimo v sožitju, da spoštujemo okolje, v katerem živimo. Seveda se pa tudi zavedamo religije okolja, ki je tukaj, ki ima svojo zgodovino, ki ima svoje korenine in to spoštujemo. Pa verjetno tudi evropski, kot pravite, muslimani so manj radikalni kot pa tisti, ki zlorabljajo religijo. Tisti, ki zlorabljajo religijo oziroma ki delajo to v imenu religije, sploh niso muslimani. Jaz ne bi rekel, da so muslimani oziroma verniki. Spremljali ste posnetke iz leta 2010, ko je bil za muslimane v Zasavju zgodovinski dan. Saj so tega dne v Trbovljah uradno in svečano odprli molilnico. Dogodka se je udeležil tudi mufti islamske skupnosti v Sloveniji, dr. Nedžad Gravos. V teh dneh so svetovni in tudi domači mediji veliko poročali o obletnici, ki spominja na dan, ko je Rdeča armada osvobodila največje koncentracijsko taborišče Auschwitz, kjer je bilo v času nacistične Nemčije umorjenih več kot 1 milijon in 100 tisoč nedolžnih ljudi, tudi mnogo Slovencev.
Tudi nacionalna televizija je obeležila obletnico konca koncentracijskega taborišča Auschwitz. V odmevih so v torek osnovni prispevek nadgradili še z zgodovinskim pregledom drugih genocidov in koncentracijskih taborišč po svetu. Opisali so še nekaj medvojnih taborišč v Nemčiji, potem armenski genocid, pokol v Srebrenici, indijanske rezervate v ZDA in zapor Guantanamo na Kubi. Spremljali ste posnetke preživelega taboriščnika, avtorja knjige Fotografi iz Auschwitza, ki je v živo spremljal trpljenje taboriščnikov. V Združenju novinarjev in publicistov ob tem poudarjajo, da so v odmevih povsem zamolčali vsa povojna koncentracijska taborišča na slovenskih tleh, pa čeprav je od tam odšlo v smrt več 10 tisoč ljudi. Vsa slovenska javnost ve, da so taboriščniki iz uničevalnega taborišča Teharja končali v hudi jami. Novinarji in uredniki TV Slovenija so pozabili omeniti tudi na milijone žrtev pobitih v komunističnih taboriščih v Sibiriji in na Kitajskem. Zato v združenju protestirajo zaradi manipuliranja zgodovino. Ne gre samo za prikrivanje zgodovine in kršenje programskih standardov, ampak tudi za žalitev žrtev, ki so trpeli v komunističnih koncentracijskih taboriščih in njihovih sorodnikov, ki so obvezni vsak mesec plačevati RTV prispevek. Zahtevajo, da kršitev programskih standardov obravnava in sankcionira programski svet RTV Slovenija in se hkrati opraviči 100 tisočim sorodnikom žrtev slovenskih koncentracijskih taborišč. Spremljali ste posnetke našega dokumentarnega filma Huda jama, kraj zločina. Povejmo še, da bomo v ponedeljek ob 18. uri predvajali intervju za konca Magulič, ki sta opisala svoje trpljenje v času nacizma, v torek pa bomo ob 20. predvajali intervju, ki smo ga posneli z Markom Štrovsem, avtorjem knjige Neme priče, ki govori o medvojnem in povojnem revolucionarnem nasilju in kjer so opisani tudi povojni izvensodni poboji v času komunizma. V tokratni oddaji smo na željo gledalcev preverili, kdo izmed direktorjev javnih zavodov v Zasavju največ zasluži. Poiskali smo tudi plače poslancev. Podobno poročilo bomo pripravili vsak mesec. V tem prvem poročilu, ki ga lahko spremljate v posnetkih naših občin, smo ugotovili, da so med vodilnimi v javnih zavodih skoraj same ženske. Začnemo pri zasavskih direktorjih javnih zavodov. Po podatkih državnega portala Republike Slovenije je novembra lani največ zaslužila strokovna direktorica zdravstvenega doma Trbovlje Amira Hajdarević. Njena bruto plača je znašala 4908 evrov. Direktorica zdravstvenega doma Zagorje Danica Slapar je prejela 4538 evrov. Seveda ob vedenju, da obe opravljata tudi delo zdravnice. Sledi direktorica zasavskih lekarn Sabina Drobnič, ki je novembra prejela 4465 evrov bruto. Direktorica splošne bolnišnice Trbovlje Marina Barovič je prejela 3992 evrov plače. Sledi sedaj že nekdanja direktorica zdravstvenega doma Trbovlje Tatjana Jevševar s 3665 evri. Za njo je po višini izplačane bruto plače pomočnica direktorice splošne bolnišnice Trbovlje Božica Hribar. Njena plača je novembra znašala 3278 evrov. Direktorica doma starejših Trbovlje Danica Hren je prejela 3227 evrov. Direktorica zdravstvenega doma Hrastnik Melita Žarn Tahirovič je zaslužila 3133 evrov. Ravnateljica vrtca Zagorje Tanja Starc pa 3047 evrov. Kar se županov tiče, je najvišjo plačo novembra prejel zdaj že nekdani župan Trbovelj Vili Treven in sicer 3677 evrov bruto, sledi mu zagorski župan Matjaž Švagan s 3529 evri bruto. Na zadnjem mestu pa je hrastniški župan Miran Jerič, ki je novembra lani po podatkih EU prave zaslužil 3374 evrov. In koliko so decembra lani zaslužili zasavski poslanci? Po podatkih državnega zbora je najvišjo bruto plačo prejel Ivan Hršak iz stranke Desus, 4771 evrov. Sledi mu Luka Mesec, Združena levica, 4270 evri. Na tretjem mestu je poslanka SMC iz Trbovelj Irena Košnik Grošelj s 4073 evri. Le nekaj evrov manjši znesek je v decembru zaslužil Marjan Dolinšek iz SMC 4036 evrov bruto. Na zadnjem mestu med zasavskimi poslanci po plači pa je Vojka Šergan iz vrst SMC. Decembra je njena plača znašala 3980 evrov bruto.
Na letnem občnem zboru so se zbrale članice Društva podeželskih žena Ivanščice iz Ivančne Gorice, ki so se seznanile o delovanju društva v preteklem letu ter načrtih za leto 2015. Občnemu zboru, na katerem je društvo izvolilo novo vodstvo, je prisostvoval tudi podžupan Tomaž Smole. Minulo leto je bilo zaznamovano z različnimi dogodki, povezanimi z nazivom Slovenske kmetice leta 2013, ki ga je prijela njihova članica Marija Podobnik. Med drugim so članice soorganizirale tradicionalno srečanje pri kmetici leta za predstavnice vseh društev povezanih v Zvezo kmetic Slovenije. Veliko pozornosti so posvetile seveda lastnemu izobraževanju, saj je to ena od osnovnih nalog društva. Opravile so tudi številne ekskurzije, najbolj zanimiv pa je bil tridnevni obisk v pobrateni občini Hiršajt, kjer so sodelovale na spomladanskem sejmu in se spoprijateljile s tamkajšnjimi podeželskimi ženami. Članice se bodo tudi letos redno udeleževale različnih prireditev v občini in tudi izven nje. Že v kratkem bodo sodelovale na 22. Jurčičevem pohodu, ki bo potekal tradicionalno na prvo soboto v mesecu marcu. V sklopu tržnice v Ivančni Gorici pa se bodo svojo ponudbo predstavljale na tematskih dneh skozi celo leto. Jeseni bodo na tržnici organizirale že tradicionalni tretji krompirjev praznik. Leta 2015 pa je za podeželske žene tudi volilno leto, zato so na občnem zboru izvolile novo vodstvo. Dosedanja predsednica Majda Vrhovec je bila predsednica društva dva mandata in je odgovorno delo predsednice prepustila svoji naslednici Mariji Rjavec iz Gorenje vasi, ki v preteklosti že vodila društvo in sicer kar 12 let. Rjavčeva se na domači kmetiji ukvarja s pridelavo in izdelavo izdelkov iz suhega sadja. Tudi letos so se vabilo na občni zbor odzvali različni gostje in predstavnice sosednjih društev, ki so zaželeli gostiteljicam še naprej uspešno delo, prav tako so vse dobro zaželeli novi predsednici. Prvič se občnega zbora udeležila tudi predsednica Zveze kmetic Slovenije Irena Ule. Delo društva je v nagovoru pohvalil tudi podžupan, ki je dejal, da je njihovo delovanje pomembno tudi pri promociji turizma in blagovne znamke prijetno domače. Izpostavil je še pomen lokalne samooskrbe in tržnice v Ivančni Gorici. Sledijo kratki oglasi. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295. Z zavarovalnico Triglav in Mercatorjem do najboljše izbire za vinjeto. Skleni avtomobilsko zavarovanje in prihrani pri nakupu vinjete v Mercatorju in takoj prejmi 110 pik. Ali kupi vinjeto v Mercatorju in prihrani ob sklenitvi zavarovanja pri zavarovalnici Triglav vse leto. Ob sklenitvi zavarovanja pridobi še 110 pik. Preveri ponudbo in izkoristi kar do 110 evrov ugodnosti. Več na triglav.si in mercator.si. Tudi v tem tednu vam ponujamo nekaj izdelkov po zelo ugodnih akcijskih cenah. Vabimo vas v EVE Center. To je mesto, kjer dobite vse. Kjer dobite vse. Kjer dobite vse. Kjer dobite vse. Potem, ko je Tatjana Jevševar s 1. januarjem prenehala opravljati delo direktorice zdravstvenega doma Trbovlje, je zavod objavil razpis za novega direktorja. Razpis se je zaključil 8. januarja, nanj pa se je prijavilo 6 kandidatov, a so bile ustrezne le 4 prijave. Svet zavoda zdravstvenega doma Trbovlje je na razgovor povabil Melino Omrzel-Petek, Marjeto Garantini, Gregorja Pajiča in Janeza Žlaka. Zaradi dodatnih vprašanj strokovnega sveta, svet zavoda, katerega predsednik je Borut Dolanc, odločitve na prvi seji ni sprejel. Zato so se v sredo sestali še enkrat. Na ponovni seji so se odločili, da je najprimernejši kandidat za direktorja zdravstvenega doma Trbovlje Janez Žlak, ki je bil od leta 1988 zaposlen v termoelektrarni Trbovlje. Kot nam je po končani seji dejal Dolanc, bodo sedaj kandidata predlagali še občinski komisiji za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Vkolikor ga komisija potrdi, bo o njegovem imenovanju odločal še občinski svet. Več o tem pa v oddaji Gost tedna.
V sklopu projekta Delamo delo za poslitvene možnosti za mlade so v torek 27. januarja v Mladinskem centru Hrastnik pripravili okroglo mizo na temo Kickstarterja, platforme za množično financiranje. Gostili so avtorja Masgarda Jurija Loziča in ustvarjalca filma Kresnik, Deloro Faje, Davida Sipoša in Tima Žibrata ter predstavnika uspešnega zasavskega podjetja Čipolo Tadeja Jevševarja. Spregovorili so o svojih izkušnjah s Kickstarterjem in izzivi, s katerimi so se soočili, ko so svojo idejo uresničili. Na naši spletni strani si lahko še vedno preberete lanski pogovor meseca s Tadejem Jevševarjem in Primožem Zelenškom. V Hrastniku pa smo se na kratko pogovorili z avtorjem Masgarda, Jurijem Lozičem iz Ljubljane. Danes je bilo tukaj govora o uspešnih projektih s pomočjo Kickstarterja. Kaj je pa za vas bilo najtežje na poti, recimo od ideje pa do realizacije? Najtežje, kar bi rekel, je bilo po mojem samo ustrajati na tej ideji, na realizaciji same ideje, ker dokler nimaš neke potrditve, ne dobiš nekega feedbacka, si ti edini, ki verjameš v to idejo. Tako da to je treba premostiti in iti naprej za vsako ceno. Ste skušali najti sredstva tudi drugod? V resnici sem ta cel projekt, sem ga na Kickstarterju objavil, je malo eksperimentalno, vse se je dobro išlo, zato sem zelo vesel. Omenili ste tudi nove projekte in spet se boste poslužili z isto potjo. Mogoče, to je zaenkrat samo, se igram s to idejo, vem, da obstaja, poznam jo, ne, zato bi se mogoče še enkrat lotil, ker zdaj mi je to malo bolj jasno. Bomo pa videli, nisem še čist prepričan, da bom tako na ta način realiziral. Naši mladi so polni idej. Kaj bi recimo svetovali nekomu, ki se prvič na poti, na to pot? Nekomu, ki se prvič na poti, najprej bi rekel tisto, kar sem že rekel v prvem odgovoru, da naj verjamejo to idejo, hkrati jo pa more tudi veliko preverjati. Najprej svoje možjem okolju, kazati prijateljem, dobivati čim več povratne informacije, zato da videti, kako ta izdelek izpopolniti in kako se okolica na njega odziva. Hkrati pa ne preveč odstopati od svoje vizije, pa ustrajati. Predstavili ste nam tudi vaš izdelek, lahko predstavite tudi našim gledalcem? Gre za snemljiv blatnik za kolo, torej gre za izdelek, ki je namenjen nekako ljudem, ki ne marajo dodatne opreme na kolesih, rabijo pa jo vse in to je zložil blatnik. V bistvu, zdaj ne moram brez kolesa pokazati, ampak inštalira se ga na ta način in čvrsto stoji na kolesu, ga pa ne rabimo, ga pa v bistvu zvijemo po en tak preprost majhen tulc, ki se ga lahko da na samo okvir kolesa ali pa v ruzak ali pa v žep, kamerko. Torej, vsekakor praktična zadeva. Vse kaže. Tudi novi projekti takšni? Definitivno. Delam na tem nekem dodani vrednosti, uporabnosti pred samim izgledom. Tako da. Hvala. Ni za kaj. Hvala vam. Vsi, ki se dnevno vozijo po regionalni cesti Zagorje-Kisovec, lahko opazijo, da že nekaj časa poteka izgradnja kanalizacije in v stopah tudi rušilna dela. Izvajalci izgradnje kanalizacije so namreč porušili hišo na desni strani ceste. Za potrebe izgradnje kanalizacije bo tam razširjen koridor v širini približno 5 metrov. Težaven odsek pa bo predstavljala izgradnja sistema pri Bajcarjevem mlinu, ko bodo dela potekala tik ob cesti. Opazili smo tudi, da je od mostu pri avtohiši Kržišnik pa vse do tovarne Bartek Varnost nastala pot, ki bo kmalu asfaltirana in bo namenjena kot površina za servisiranje kanalizacije. Vendar pa pristojni načrtujejo, da se bo asfaltirana površina usposobila in predala uporabo pešcem in kolesarjem. Poročali smo že, da morajo lastniki novograden ali nepremičnin, ki lete oddajajo za več kot 12 mesecev, pridobiti energetsko izkaznico. Obstajata dve vrsti izkaznic, računska in merjena. Računsko energetsko izkaznico morajo imeti novo zgrajene stavbe oziroma deli stavb, obstoječe stanovanske stavbe in stanovanja. Merjeno energetsko izkaznico pa potrebujejo obstoječe nestanovanske stavbe oziroma nestanovanski deli stavbe. V nekaterih izjemah energetska izkaznica ni potrebna, na primer pri stavbah, ki so varovane v skladu s predpisi o varstvu kulturne dediščine, pri industrijskih stavbah, enostavnih in nezahtevnih objektih ter samostojnih stavbah, ki imajo tlorisno površino manjšo od 50 kvadratnih metrov. Zaradi velikega povpraševanja se na izdelavo energetske izkaznice čaka okoli mesec dni. Od 24. februarja naprej bo namreč treba kupcu oziroma dolgoročnemu najemojemalcu nepremičnine ob podpisu pogodbe izročiti tudi energetsko izkaznico.
V tem tednu smo obiskali lokacije poslanskih pisarn poslancev stranke Mira Cerarja v Zasavju. Najprej smo se ustavili v Hrastniku, kjer se novo odprta pisarna lokalnega odbora SMC in njihove poslanke Vojka Šargan nahaja v stolpnici na naslovu Lok 3. Hrastničani so vabljeni k poslanki vsak ponedeljek med 11. in 13. uro. Lokalni odbor SMC in občinski svetniki stranke pa jih bodo sprejeli vsak četrtek med 9. in 11. uro ter med 16. in 18. uro. V Trbovljah se pisarna Irene Košnik-Grošelj nahaja v prostorih stavbe rudnika Trbovlje-Hrastnik. Poslanka je tam dosegljiva prve tri ponedeljke v mesecu od 9.30 do 11.30. V Zagorju ima poslanec SMC Marjan Dolinšek odprto poslansko pisarno na običajni lokaciji ob tržnici. Tam bo Zagorjanom na voljo vsak prvi ponedeljek v mesecu od 10. do 12. ure, ter vsak zadnji ponedeljek v mesecu od 15. do 17. ure. Včeraj je v Zasavskem muzeju Trbovlje potekalo odprtje razstave in predstavitev publikacije Smučamo, sankamo, skačemo že 100 let. O tem dogodku bomo več poročali v sredini športni oddaji. Publikacijo, ki jo je izdal Zasavski muzej Trbovlje, je pripravil Miran Kalšek ob soavtorstvu Aleša Gučka in doktorja Boruta Batagelja. Razstavni prostor muzeja je bil tokrat skorajda premajhen za vse, ki so si prišli ogledati publikacijo in razstavo starih in novejših smuči, fotografij, smučarskih čevljev in druge opreme, ki jih je muzej v ta namen posodil Boris Zupan Španc. Zanj lahko rečemo, da je v smučarskem klubu Trbovlje šel skozi vse faze razvoja, od začetnika, tekmovalca, strokovnega delavca, serviserja, predsednika društva in zbiratelja smučarske opreme. Posebno čast odprtju razstave, ki bo na ogled do sredine marca, je svojim prihodom dal nekdanji nosilec svetovnega rekorda v poletih Jože Šribar, ki je na svoji prvi uradni tekmi leta 1954 skakal ravno v Trbovljah, kjer si je z dobrim skokom priskakal v rudarsko svetilko. Takšen pa je njegov spomin na svetovni rekord. So bile zbirne tekme v Planic. To je bilo ne 8 dni pred tekmo v Oberstdorfu in prvo serijo sem bil najdaljši in so rekli, če Šribar tako delet skočil, dajmo na led povišati, da bo še dodal. In jaz sem še sedel, padel, ker bilo predeleč in sem se pri padcu sem ugotovo zvil nogo. In sem tako je pomislil, če grem do zdravnice, adio Oberstdorf, me bo bohat kaj naš lokmavc, gips, in sem se za žičenco v Planic. Sem se sam nogo bandažiral, zavil, pod peto dal penasto gumo, da sem na prstek stal in sem še še dvakrat skočil, z izga nižjega naleta. No, so rekli, se ta padec poj ni bil tako hud, sem rekel, malo me noga boli pa bože. In so me dal boro odkladke in ven, ki smo odpotvali, sem prišel v Oberstdorf, sem imel čist tako flodra s to nogo. In me je vodja dr. Dečman poslal do maserja, tam je vsak jutr pa večer masiral nogo, vem prve dni do sovs, tako, da je. In četrtek, prvi dan, uradni trening, 129-131 metrov. In so rekli, nova rekorda državna, ne takrat. In zvečer slišim, da sem kandidat za nov svetovni rekord, zato ker zamujam skoke. Jaz sem te skozi spal, drug dan zjutraj sem rekel, ne smem zamujati, ampak spet prvi skok sem zamudil, drug skok grem, ne tako danes sedijo na rampo, ampak od stranino tri drsalne korake v pogon, počep in jaz sem ta skok ujel, lahko rečem 99%, ker sem se počutil, kak se naložil na zrak, in sem letil. Na skakancu bile pa črte 100, 110, 120, 130, 140, jaz pa še kar v zrak. In sem se pač mislil, kakor sem lahko razmislil, da moram lepo pristati, pa ne pasti. In sem lepo v termak odpeljal v radios in čakal, kaj bojo naredili. Pol ure so merili, ker nisem nebrž mogla vedeti, nisem me povedala, zakaj, ne. Mene ni zanimal, kaj to. In na konc je ta vodja, uradni napovedalec, Bruno Morovec, on je bil Slovak,
v slovenščini napovedal Šlibar Jože, postavil nov svetovni rekord 141 metrov. Lepo v slovenščini. V torek je knjižnica Mileta Klopčiča gostila Janka Ferjuca mlajšega, ki je obiskovalcem postregel veliko informacij o glini in njenih zdravilnih učinkovinah. Na začetku predavanja je povedal, da se v družini z glino ukvarjajo od zgodnjih 50-ih let prejšnjega stoletja, prelom pa je nastal leta 1976, ko je družino obiskal zeliščar Pater Rašič in ugotovil, da je to tista prava glina, ki jo išče že 20 let. V nadaljevanju je predstavil nekaj oblik uporabe gline. Kot prvo je izpostavil pitje in terapevtske učinke. Pije se samo voda, v kateri je bila raztopljena glina, brez usedline. Ta cikel traja 42 dni, nadaljuje se 7-dnevno pavzo in ponovi še enkrat 42 dni. Ta način je priporočljiv 2-3krat letno. Namen tovrstnega uživanja gline je čiščenje telesa, rezultati pa so hitro opazni. Uporablja se kot preventiva, namenjena pa je tudi za bolnike z zamaščenimi jetri, za srčne bolnike, pri visokem pritisku in drugih obolenjih. Ostale oblike uporabe gline so obloge, ki se predvsem uporabljajo pri poškodbah okončin, pri zvinih in zlomih, pa tudi pri ženskih težavah. Obloge se nanašajo vsaj en mesec. Nadalje sta tu še glineno mazilo, ki se uporablja pri odstranjevanju mozoljev, luskavici, različnih ekcemov in nenazadnje pri čiščenju kože in kot zobna krema. Slednja je namenjena ustni higieni. Janko Ferjuc je med predavanjem povedal, da so naredili vrsto analiz glede primernosti gline v domačih in tujih laboratorijih, zato je registrirana kot živilo oziroma kozmetika, lahko pa se kupi neposredno pri njih ali pa praktično v vseh slovenskih lekarnah. V zadnjih oddajah smo poročali tudi o uspešnih obrtnikih, podjetnikih v Zasavju, tokrat pa še o uspešnem delovanju ene izmed bank, ki je davkoplačevalcem ni bilo potrebno sanirati oziroma dokapitalizirati. Govorimo o delavski hranilnici, ki je v Zagorju od avgusta leta 2013. Obratovalni čas podružnice v Zagorju je od 8.30 do 17. ure in vsak zadnji delovni dan v mesecu od 8. do 17. ure. V Zasavju imajo poslovalnice še v Hrastniku, Trbovljah in Litiji. Hranilnica ima poleg sedeža uprave v Ljubljani še 22 podružnic z 29 poslovalnicami in 33 predstavništev po vsej Sloveniji. V podružnici v Zagorju, ki jo vodi Sonja Medved, je zaposlenih 5 bančnih delavcev. Zanimalo nas je, koliko strank so v tem času pridobili, vendar zaradi poslovne skrivnosti tega ne morejo razkriti, a dovolj, da so že prvo leto poslovali z dobičkom. V lanskem letu je bila delavska hranilnica po izboru revije Moje finance najugodnejša banka po primerjavi 15 najpogosteje uporabljenih storitev za fizične osebe. Strankam ponujajo najnižje stroške vodenja osebnega računa, najnižje stroške plačilnih nalogov, najnižje poslovanje prek spletne banke in tudi dvigi na vseh bankomatih, ne le njihovih, so brez provizije. Postopek prenosa osebnega računa je preprost in se opravi v nekaj kratkih korakih. Neka druga raziskava potrjuje tudi, da je delavska hranilnica najugodnejša tudi za pravne osebe. In kaj ponujajo novim komitentom, za katere so pripravili akcijo Poslovni paket? Brezplačno poslovno kartico Maestro za lažje in varno poslovanje, brezplačno vodenje transakcijskega računa 12 mesecev, elektronsko banko prvo leto brez stroškov, brezplačni dvigi gotovine na bankomatih delavske hranilnice, izvajanje plačilnega prometa z najnižjimi provizijami na bančnem trgu. V sodelovanju z obrtno zbornico pa so za nove komitente pripravili še poseben paket ugodnosti, ki med drugim vključuje tudi bistveno nižje obrestne mere za kredite. To je le nekaj ugodnosti, vseh nismo navedli. Ugodnosti imajo tudi otroci, dijaki in študentje, ki imajo brezplačno vodenje računa, provizij za dvige na bankomatih v evroobmočju jim ne zaračunavajo in še nekatere druge ugodnosti povezane s spletno banko. Posebne ugodnosti za upokojence pri njih pa so 12 mesecev brez stroškov vodenja, na to le 80 centov na mesec. Provizij za dvige na bankomatih v evroobmočju ne zaračunajo, zniženo imajo obrestno mero za potrošniške kredite. Provizija za plačilo domačih plačilnih nalogov na okencu je le od 35 centov naprej. Posebne ugodnosti imajo tudi za člane društva upokojencev, člane gasilskih društev, kmete kot nosilce dopolnilne dejavnosti na kmetiji in člane sindikatov, ki so delničarji delavske hranilnice. Med drugim si pridobijo tudi 24 mesecev brezplačnega vodenja računov in še nekaj drugih ugodnosti. Moto hranilnice je namreč, kar vsak cent šteje.
Nekatere banke v zadnjem času dvigujejo provizije pri plačilu položnic, v Delavski hranilnici pa pravijo, da poslujejo s cenami iz leta 2005. Sonja Medveč pravi, glede na naše uspešno poslovanje, naš namen seveda ni dvig provizij pri plačilu položnic, saj bi s tem stranke le izgubili. V naslednjem tednu pa več o piramidah, pa tudi o tem, ali bodo v Trbovljah predstavili spomenik revolucije, poročali bomo o nekaterih prenovah v Zagorju in tudi seje občinskega sveta Ivančna Gorica. Sledi oddaja Gost tedna, naš gost bo Borut Dolanc. Hvala za pozornost in lep večer še naprej.